Nekoč je živel dober pes čuvaj v trdno ograjenem dvorišču. Nekega dne je urbanistični plan dvorišče odprl, ograjo podrl. Pes je skušal varovati odprto dvorišče. Sprl se je s sosedi in z lastnim gospodarjem naposled. Potem je blodil dobri pes. Okrog hiše, čez cesto, kjer drvejo avtomobili, z izgubljenim pogledom, skozi vrata brez vrat, ob plotu, ki ga ni bilo več, in z nikomer več ni spregovoril. Povozil ga je policijski voz. Evo mene na terenu starem, spet moja dlan v tvoji. Po stopnicah hodiva, dolgih kot poletje, ki je bledo od številnih parov in družin na topli strani Klasja. Še vedno greva, čeprav zdaj sam stojim. Točno tu, kjer dala si mi dobro lekcijo strasti in kepo raztopila na dnu želodca. Točno tu, kjer so slavili športne mišice in klubske barve. Evo mene spet ob vodi, na stopnicah, mladost v zašitem žepu časa in mleko, razlito v televizijski reklami, sočne prsi Marjete Gregorač. Dekle iz revne soseske, talent za dolge vzdihe in kratko kariero. Evo mene na terenu starem, sem, kar sem hotel biti. Ne več pešec, ne še klop, med milostjo edinega otroštva in semeni prvega spoznanja. Ne oziraj se, sine, glej strogo in naprej, kot gledajo pritlikave trave in začudeni balinarji. Bela kepa se vali v drugo smer. Kam gre? Povej. Reka, pod nebom zlegnjena, ki pritekaš in se razmnožiš, ko se dotikaš moške konice svojega mesa in ga potlej nosiš v svojih ribjih vonjavah do sladkega splina cukrarne in tohlega menzesa klavnice. Ljubljanica, ti naša prva gola ženska, ko smo svoje nedolžne kopalke pozabljali na tvojih obrežjih in po razgretih kabinah. Ljubljana v neprestanem, trepetavem ljubljenju na tvoji gladini, brezupno zadrževani odsev obstoječega, ars amandi zaljubljencev v izgubljanju. Z balkona gledam Ljubljano in za njo krim. Narahlo čutim, kako minevam. Čisto narahlo se s svetom zadevam. Čisto narahlo živim. Čisto narahlo se upogiba dan. Čisto narahlo se bo znočilo. Smrt kliče. Čas bo. A za manj, življenje me je upilo. Drobni nasmehi, s peskom posute gozdne poti, prisotnost praznine, nekje spodaj mesto šumi.
Krčeviti so stiski tvojih potnih dlani. Bledo sonce jesensko, najbolj te vidim, kadar rosi. Takole bo z mano, najbolj te ljubim, kadar te ni. Mojega psihiatra zanima, kako se počutim po prvi tekmi brez tebe in brez figa. Tudi o Zidanu se govori, da bo šel, in tega me je strah, kot praznih železniških postaj. Kako še naprej ljubiti nogomet, če odhajajo le najboljši? Kako še naprej ljubiti starše, ki grejo, odidejo, kam? Vsi odhajajo potrpežljivo in vztrajno, podobno kot letni časi in očetje iz otroških spominov. Na koncu bo ostala samo še umetna trava in železniški tir bo počakal na drugo samoto. Ne znam povedati drugače, ampak počutim se kot potnik na prazni postaji. Tudi vlaki ves čas samo odhajajo. Imaš grozno veliko srce in v njem grozno veliko grozno majhnih ljudi. Kaj boš storila? Ga boš odprla, da bodo šli ven ti majhni grozni ljudje? Ga boš odprla tako, da ne bodo vstopili novi? Prelahko in pretoplo je v njem, vstopnic pa ni. Dovolj je želja ali zgolj namera. Vstopnic ni za majhne ljudi, ostaneš jim ti in tvoje veliko srce. Ga boš morda zaprla zavedno in jim vzela še teh nekaj pravic, ki si jih ne zaslužijo, ti grozno majhni ljudje, ki vstopajo na postaje, vlake, banke, muzeje in kinodvorane, brezsrčno in nesramno, kot bi bili oni prvi, ki so vstopili v ta svet, ta grozno velik svet, ki je imel nekoč srce, grozno veliko srce, iz katerega se nihče ne vrne. Ko Božji prst v neskončno belino papirja začrta koordinate dnevne sobe, tople, domače, in vsak trenutek točno veš, kje se nahajaš in kje so tvoje besede, premolki in tišina. Neka roka vodi tvojo, metafore, anafore in metonimije padajo z osupljivo statistiko. Ljudje se zbujajo ob 2, 3 zjutraj, da bi brali tvoje pesmi. Vsaj drugi pesniki so mojstri in face, nič ne rečem, ampak se trudijo, po noči ne spijo, preganja jih mit lastne veličine, imajo ustvarjalne krize in dolgove. Vse to se jim pozna na manierizmu. Ti pa pred pisanjem zmažeš porcijo čevapov z ajvarjem in belim lukom in preigravaš Šalamuna, Bajrona in Jejca. Jih vrtiš kot na nekem dunajskem ringišpilu in onkraj njihovega dosega mečeš podobe, čiste kot solza. Bez kostiju, reče temu prijatelj, ki se spozna na te reči. To je ars poetika. Pisati poezijo kot Luka Dončić igra košarko. Igrala sva ping-pong. Začelo je deževati in zlezla sva pod mizo.
Deževalo je cel popoldan in ves čas sva bila tam spodaj. Tako rada imam podmizni tenis, si rekla. Vse življenje si se poganjal po zunanjih košarkarskih igriščih. Žoga ti je bila kot gel v laseh. Zadeval si, le redko kdaj, zgrešil. Med bolečinami zgrešenih metov si odraščal. Tvoj skok šut je prerasla pokošena trava. Medtem, ko so drugi delali kariere, obogateli, se poročili, imeli otroke, si ti sanjal, da ne boš nikoli zgrešil. Želja biti popoln ti je uničila življenje. Beli kruh sprejema prvo majonezo dneva. Sploh je ne namaževa, se preveč mudi. Zunaj so avtobusi zabasani z mastnimi podrobnostmi, ki jih loviva brez problema. Zapo poslušaš na hrbtu, poslušaš in umiraš. Nočni program je zasmejat, do Boga smešno. Avtobus nama komaj ustavi. Vstopiš v usnjenem plašču s čelado Wehrmachta na glavi in se usedeš dol. Čakaš, da te pozdravijo, oni pa nič, nobene desnice. Vsi se obrnejo na levo in jočejo do Šiške. Slovenci kremeniti sebi pomagajo, samo slabo, nihče jih ne vidi. Žalostna bilanca sveta. Spet ona dva, odbita, Nemci in Bosanci. Nobenih kurčevih čefurjev, intelektualcev iz province, ki čakajo svoj akademski konec, z nagradami v vitrini in špiritom v srcu. Sama proti praznemu avtobusu. Patetika je krona ubogih. Osamosvojitev se je že kazala na obzorju. Oedipovska depresija jo je držala za lase. Ni se dala. Slovenci so že ploskali pod mizami. Nihče nama ni upal pogledati v oči, ker so imela preveč poezije in premalo ekonomije. Nisva hotela švicat, nisva hotela biti Švica. Treba je bilo prej dol, ker so bila polja rdeča in heroin še ni imel pravega učinka. Pomahala sva belemu kruhu, ki sem ga švercal iz tovarne, podolčin brez rokavnikov. Beli lasje so popolali, nisem jih videl. Prevečkrat zatekel od majoneze. Edine hrane za zimo in za sladke laži srednjega razreda. Ti si se tepel noč in dan, ne vem s kom, verjetno s sabo in pesmimi, ki so jih pisali drugi namesto tebe. Dobro si jih skrival. Jaz pa sem samo jokal brez solz. Beli lasje so plapolali. Stari Ujevič je komaj hodil. Toliko droge sem mu dala, ampak je znal z liriko držati korak. Do večnosti prepaden. Midva so šla potem v HV. Zvečer sem še imel kuverto z dinarji in si mislil, kako dobra poezija je to. Še vekerico imam v žepu in tvoje bele lase, da se pokrijem. In najdem, ko me pokoplje zadnji avtobus brez iluzij. Res sem imel nekaj bratov, ki so mi dovolili biti tiho in zdaj samo še plapolajo. S kom si lahko tiho? Z mamo? Očetom? Z obrazom, ki je ohranil obraz? Z mero, ki raste brez mere? V tisti prešvican evropski avtobus, kjer sedita Nemci in Bosanci in čakata, da vstopijo partizani, ki nočejo umreti, ker so že preveč beli od las, ki plapolajo v rdečem vetru.
Eden pravi drugemu: ti, kdaj smo že nehali hoditi ven? Ko so prišli tisti suhi mulci z majonezo in nas namazali na kruh. A ja, tisti, vedno isti. Potem smo pa še v igri. Smisel je lahna meglica nad barjem, ki izgine, ko se Ljubljana obrne na bok. Izgubljanje smisla je kot ponovno rojevanje. Samo razumeti moraš vmesni čas, ko te nič, prav nič ne boli. Vetru je žal, da je zapihal gladko čez roke. Ne omakneš, nimaš zakaj. Rdeče-črna kombinacija ti uniči oči in ti sploh ne veš, da te nihče več ne vidi. Samo prividi zlaganih turistov, ki so našli raj za majhen denar in ne vedo, kako kruta in kratka je Nazorjeva za dva. Široka avenija v tišini opoldneva in samo nekaj hiš ob njej, par vrst, nič več in potem dalje širjava, krog in krog, skoraj prazna ali pa s kom, za koga, ki dobro vidi, samo zanj, vsem drugim pa samo pustota brez duš. Ko bi rastline rasle iz betona, bi nam bile hvaležne za kanale. Lenoba je črv, razjeda cvetlice ljubezni. Pridnost nima časa na živce si iti, tudi večnost nima časa. Do neke točke gre brez pomoči od zunaj. Do neke točke vse deluje kot nekakšen perpetuum mobile. Naš duh in naše telo se napajata sama iz sebe. Do neke točke smo samozadostni, čista avtarkija. In ta točka je točka v času, v našem zemeljskem času. Ta točka je zareza v naši starosti. Ta točka je mesto, kjer zaloge inicialne, dane energije, ki smo jo sabo prinesli na svet, ki jo imamo, začnejo kopneti. Kjer skozi notranje prostore, ki jih nosimo v sebi, zapiha veter. Kaj ti prostori so prazni. In če hočemo preživeti in trajati, če se hočemo uprijeti petju siren, mračni vodi podzemskih rek, moramo poiskati pomoč. Se moramo nekam zateči, moramo najti nekakšno dejavnost, mogoče sredstva, na katera se bomo lahko naslonili, se na nje uprli, da bi podaljšali svoje trajanje, svoje druženje s tem planetom, svojo prisotnost v zapomljivem svetu, v zapomnjenem življenju. Pomoč, ki jo iščemo, je različna. Eni se zatečejo v nakupovanje, eni v redno prisotnost na družbenih omrežjih, eni v pornografijo, eni v seks, eni v šport, eni v obsesivno vzdrževanje čistoče, eni v jemanje antidepresivov in pomirjeval, eni v prisotnost na rumenih straneh in v družabnih kronikah, eni v vriskanje na visokogorskih turah, eni v hrano, eni v alkohol, eni v umetnost, eni v mamila, eni v kuhanje, eni v vzgojo otrok, eni v objemanje dreves, eni v poklekanje na hladna cerkvena tla, eni v obdelovanje vrta, eni v molitev, eni v obiskovanje hipohondrijo, eni v hojo po žerjavici, eni v cinizem, eni v bogatenje,
eni v sovraštvo do vsega in vsakogar, eni v pravo ljubezen, eni v stremuštvo, eni v nogometno navijaštvo, eni v politiko, eni v zločin, eni v zlobo, eni v goljufije, eni v opazovanje sosedov, eni v astronomijo, eni v astrologijo, eni v spomine na preteklost, eni v spomine na prihodnost, eni v popolno neumnost. Jaz sem se zatekel v hojo s psom. Slepa ulica, vrabci ob zadnji luži, bo vroče danes, šiške v šiški, sediš ob oknu, vleče, zapreš slovar, te kliče cesta, pot na rožnik te širi, v cestnem jarku listek in utrga se ti misel, oblak te ne reši več, a drevo še ni nagec. Kosmatil ti je šele kasneje veter srce, vigret ni čas za sanje, kmalu se zabubijo, lipov vonj. Tam na špici sedim, Martinček na veslu, privošči si z mano sonce, vrba še ne boža obraza, pod jezikom valovi. Mesec se nikoli ne skriva, včasih ti nosi besedo skozi dan, golih vej ni pošel na sonce, na bregu skrivalnice pozna. Komaj svit in že ragtime, cimbale luči, ko greš krog rabarbar, zeleno žilja, neba, okno blešči. Ljubiš, pritipaš luč v oči, kamor so se priselile sanjske zvezdice. Prastari dimniki ne morejo doseči plavega neba. Človek bi te objel, nikoli več spustil. Preden sem zaspala, je bilo to ideja. Luna je bila rdeča, krompir pokrit, da ne bo zelen, ker je luna zmer. Zmer motilci zvok, sam po noči, kobilice njurni, stampet v kun, čez vrt v koruzo gost, za njim bi te človek objel, nikoli več spustil. Je poletje in sončna nedelja popoldne. Sprehajava se pod topoli, pred nama tlakovana cesta, ki se rahlo vzpenja, nad nama nogometni stadion. Ne veva rezultat tekme, samo hodiva. Utrujen, utrujen, zelo utrujen. Ko vidim vse te ljudi, ki prežijo in razgretih obrazov čakajo, kaj bom storil, kako se bom vedel, kako se bom obrnil, na kakšen način bom pokazal veselje ob zmagi. Me mine še tisto malo veselja, ki bi kljub utrujenosti spontano privrelo iz mene. Utrujen sem od ljudi, pa jih imam tako zelo rad. Kako je mogoč tak paradoks? Kako iz tega? Kdo mi lahko pomaga? Ali se sploh lahko rešim te utesnjenosti, ne da bi prizadel ali ljudi, ali sebe? Utrujen, utrujen. Nasinjen one trick poniju s starostnimi pegami rje, ki sem ga kupil od upokojenca Stevota,
stalno cigareto v ustih pred stolpnico na sosednji ulici, jezdim od pristanišča do pristanišča, od igrišča do igrišča. Jezdim, kot bi jezdil sinjo ptico sreče. Moje krepke, proste roke v košarkarskem dresu so kot krila. Vanje včasih dobim veter in včasih se zavem, da sem majhen obalni val globokega morja, ki ga je v skledo položil Bog in pljuska pod sončnim nebom in nima nič pri tem. A igra je spanje, v katerem pozabimo vse. Igramo slabo in neusklajeno, končamo pri vodstvu nasprotnikov 30-21. Dosegel sem 9 točk, 2 ali 3 skoke in morda eno asistenco. To me jezi, kajti podaja svoj igralcu je komet, ki drvi skozi vesolje. Kasneje se v lokalnem bifeju med naše obraze zgrinja tema in pokriva topo veselost upitega lumpen proletariata. In mi dolgo govorimo o hrani in mestih, dogodivščinah, velikih športnikih, Srbih, Bosancih, Albancih. Nedolžni kot otroci ne vemo za razredni boj, velike koncepte in svet jeznih ljudi, ki tam nekje za zadnjimi bloki tone v globoko morje. V ozkih sencah hiš ležijo psi. Robida in bršljan poganjata po hladnih stenah. V kinu se vrtijo Marijini ljubimci. Nekdo v vlažni sobi svoje garsonjere pije svoje 8. pivo. In nevihtni bliski mu prešinjajo telo. Ne sliši frfotanja zapoznelih lastovic, ki morajo na jug. Ostro, kakor rob ostrige, se mu hrepenenje po belem kitu zajeda v možganski vosek in v kost in kožo. Ponovil bo staro zgodbo. V drhtečih mišicah se mu zbira žareča tekočina. V glavi mu kričijo nore ptice in žuželke. V večno ranjenih očeh se svetlika ocean. V očeh teščini mlačni zrak zaprtega prostora. Na planinskem vrhu leži še sneg. Počasi se zarosijo šipe. Vstajaš, moker od navadnega dežja. Mraz ti leze v žile in kosti. Opustošena planjava se kakor stran na vzhodu raja zdi. Tih guslar iz neke druge pesmi vztrajno igra isto melodijo in se s hrbtom naslanja na drevo. S plakata v sobi te gleda ostri profil neznanega dekleta. Lobanjsko tkivo ti vre od slane želje, da bi razumel jezik strupenega rastlinja. V usta in srce ti pronica upanje. Komaj se premikaš, onemiš. Sekundo, morda manj, preden se čez volčji svet razlije zarja, boš neizmerno zrasel in omedlel odslej. Pesmi fermentirajo, tako vertikalno kot sinhrono. Lep haiku, na primer, požene lepo besedo šele čez 3 tedne. Mogoče te bo vzljubil kakšen gimnazijski profesor in boš vpoklican v trezor Narodne banke kot intelektualna nepremičnina, opeka v hramu kulture, okamnel nesmisel.
Kar naj bi steklo, ne steče, pa kaj? Morda je kriva deklica v moji paralelni domišljiji, ki jo škečkajo brki pod nosom in rada zaliva solato. Zalivanje solate v nalivih, ki se v spiralah zlivajo z severnega dela planeta. Tu se poskuša zagrubljati temelj Baruha Spinoze. Telesa brez organov prav v telesu z organi. Utrujenost meji na lenobo in spominja na melanholijo, na dolgočasni punk tega začasnega počitniškega karnevala samomorilske tesnobe, v prepričanju, da sta heroin in začasnost odloga smrti najbolj avtentični način, kako živeti. Večni jalovi drugi teh teritorijev upora in utopije. Ampak danes se radikalni fantje z aktovkami v rokah vozijo na univerzo ali na uredništvo z ekološkimi surogati električnih aparatov za transport. Večni drugi zastira in poganja zasebni cirkus na ozadju globalnih zlorab kapitalizma. Brez zaslombe niti v kakšnem ideološkem progresu. Nebo nad mestom je prazno. Zločin je zločin, smrt je dokončna in kogar ne bo, ki naj bi se odpravil na odpustek, na nepovratno pot v Ahavo. Molk je precej zgovoren in kričal, in tudi njegovi mavrični čevlji z jezeri dežjavnih, z izjemo neuspelega socialističnega baleta, kljub silovitemu udaru črnega sonca, niso nič drugega kot še 5 dežnih kapljic. V globini gozda nekje v zahodni Sloveniji človek je žival, ki potrebuje večnost, ne da bi jo kdo za to prosil. Gre za oblastne trike, zaradi katerih se ga za vrat drži bodisi kot davkoplačevalca ali še huje kot večnega dolžnika zaradi izvirnega kredita, njemu pripisanega fukača, ki naj bi bil nekakšen ded, ampak ponavljam se, toda ponavljanje pa je mati učenja. Po ulicah domačega mesta, kot skozi lase tuje neveste, s frivolno nonšalanco splužen čas in spet zameden. Daljno Trnovo, cerkvena vrata, kako je mogel skoznje tolikšen pesnik? In znenada iz Turna srd zvonov, čez Gradaščico Krakovo, čez Ljubljanico Žabjak in Prule, tamle mirje, tamle murgle, mrak zmaguje dan, iz staroselskih hiš diši po ponosu, tu umrli stanujejo s še nerojenimi, pročelja si do živega odpirajo okna. Zrak je slan, da sem žejen in pijan, in ubog in ves malodušen prapoščak zgubljenja. Otroci, barbari, bogovi mi odpenjajo plašč. Ej, daj žogo! Kako? To nosim trebuh od grenkih let življenja. Dobre roke si v večernem nebu hladim, zastajam, pridigam, slokim svetilkam in se svetlikam v njih. Tiha hoja, srebro, zdaj trudna, zdaj mirna, zdaj hušknem skozi kakšno dvorišče kot velik šleht ptič. Najprej ni bilo nobenega ta pravega cajta. Ona je bila ful zaposlena. Jaz pa sem imel dosti za delati. In tako je bilo hit vsega konca. Mnogo zanimivejše od napisanih so nenapisane pesmi. Sediva na trgu revolucije in kar naprej se morala smejati, saj je dan neznansko lep in najine skrbi niso od tega sveta. Sanjaj, naredi, pokaži več in še malo. Naj bo iz zdravega lesa,
in naj se nutrije veselo preganjajo na bregu Ljubljanice. Naj jih sonce greje. Naredi takšno sliko, da rečeš, kako ljubko. In slika je posebna, takšna, ki odreagira, če se je dotakneš, odzove se, čeprav slabotno. Tak porozen vzdih spusti. Šibka je, slika pač, in v tem je njena moč. Nas, ki smo samo zraven, potresejo z bleščicami, da nas kasneje lažje locirajo, ko nas iščejo z lučmi in dolgimi palicami. Odkrito nam nudijo denar, ampak nočemo. To niso prave roke in vemo, kaj je past. Raje bi melone, tiste zrele naj bodo in finega okusa. Slika je mogoče malce zamegljena, ampak spomin je oster kot papir in jasen kot sporočilo zmeje. Kot ta po legendi nikoli zares izrečena modrost, to frfotljavo razkritje v oporu, o ognju in plesakah, od vse posod prihaja. Vohamo ga kot živali, to sporočilo zmeje, tako pojejo pesniki. Ko me je pogledal z velikimi očmi in večnimi vprašanji, sem mu odvrnil nagajivo in brez odgovora. Oči so se mu posvetile, zazrl se je v tla, vendar si ni mogel kaj. Čez hip me je pocukal, tokrat kradoma, z nadihom krivde, ujete radovednosti in stare previdnosti. Znova sem bil poreden, znova se je zazrl v zemljo, nikamor ni več vedel. Tedaj me je postalo sram, v duhu mi je navrelo nezadržno hrepenenje, da bi se me usmilil in mi odpustil. Dolgo sem prosjačil za njegov lepi pogled, milo sem ga rotil, bilo je zaman. Nekega tihega hipa pa se je nenadoma vrnil iz neznanske daljave, pogledal me je darežljivo in si oddahnil. Postal je človek. Sredi gneče me je nekdo povprašal za ramo z naglasom iz Šiške, ali boste izstopili? Na ovinku sem se čez ramo zazrl v bele zobe črnega človeka iz Gane. Zdaj mi je jasno, zakaj je Prešeren na trgu vedno bolj teman. Beseda v meni je poskočila od binkoštnega veselja, začela je kliti v rodovitni črnici. Obrnil sem se v gneči in zavpil, ne bom izstopil, nikoli ne bom izstopil. Peljali se bomo dalje, peljali se bomo v zamorje, da potolažimo lepo Vido. Po mučnem boju s samim seboj sem se odpravil v stari sanjavi del mojega mesta. S kostanjev so odpadli listi, reka je dihala meglice in rosila zrcala oken. Hodil sem po najbolj tihih ulicah, stare palače so izpolnjevale svoj molk. V sobah je bilo polno nemega premagovanja. Nenadoma so od nekod priplavali zvoki klavirja, zamišljeni in slovesni, a čudovito lepi. Ulica je postala dvorana z najbolj popolno akustiko. Glasba iz tistega klavirja je bila nekaj več od glasbe. Veliki mojster se je pogovarjal z usodo, se izoprstavljal s svojo notranjo ubranostjo in perfektno ugašenim klavirjem. Iskal sem zanesljivi izvor tiste popolne melodije,
kje brsti njena prevzemajoča skrivnost. Prišel sem do velikih zelenih vrat. Nad portalom je bil kamniti obraz dečka s prstom na ustih, kot da mi hoče reči: pst, ne moreš noter. Za temi vrati preliva mojster v melodijo svojo dušo. Med topoli še pozabljen sijaj večera, kamni stare cerkve vonjajo po jabolkih in kadilu. Nekaj me poljublja od znotraj. Spominjam se te, pesnik ljubezni, upa in brez upa. Gledal sem v tvojo dušo, da bi spoznal svojo. Po mostu čez Ljubljanico gre deklica v belem, se za hip ustavi, se kot narcis zagleda v svojo podobo v temno-zelenem zrcalu reke in izgine v temo. Nikoli ne bom zvedel, kdo je bila tista deklica. Nikoli ne bom spoznal njenega imena. Večerja na vrtu ob reki je končana. Ob svetlobi sveč se zdijo vsi obrazi srečni in trudni. Prevzema me radost in huda tesnoba v enem. Z raztapljajočim voskom sveč se topi tudi moj čas. Nikoli ne bom zvedel, kdo je bila tista deklica, in to je tisto. Je bila Bogomila ali Julija? Morda deklica, ki je odšla nekega maja in se ni vrnila? Morda tista, ki je vedno nosila knjigo v roki? Tista iz barjanske meglice? Iz nekega brezovega gaja? Videl sem jo kot blisk, ki se dotakne tal in ugasne. Zjutraj sem šel k obhajilu. Je bila bela hostija telo tiste deklice. Vse vaše drzne in plahe poglede, ki mi jih poklanjate, deklice, ko stopam kot pero mimo rumenelih zidov hiš, ki so naplavina že davno minulega časa in prebujajo v meni podobe kočij in žensk v dolgih krilih in cilindrov, ki se dvigajo v pozdrav pred njimi, bi zamenjal za en sam pogled njenih oči, katere ime prinaša kot šepetanje, pridušene korake že iz umrlih ljudstev, vonj po sveže steptani travi, po starjujoči se krvi, v moje enolične sanje. Tu, pod mano, v plasteh zemlje ležijo tisti, ki so izza obzidja svojega mesta videli prihod od sonca vžganih divjakov in šepetali besedo, ki je zdaj njeno ime. Koliko počasnih umiranj in koliko hitrih smrti se je nabralo v njem. Koliko izsanjanih in koliko nedosanjanih ljubezni, medtem ko so preživela plemena na razdejanih ognjiščih zgradila svoja in ob toploti ognjev izsanjala svoje arhetipe za zmerom. Kot po strugi se po ulici mesta razlivajo moje oranžne sanje, ker ljubezen srca je oranžna. Sedim tu pod velbom in ob meni je prazen stol, ki ga naseljuje le moja misel in iz niča oblikuje njene ude, njene oči in njen von, s katerim sem se upijanil in segal po lososu kot kralj ribič in se ranil. Simon je bil ribič in kdo ve, kako globoka je bila njegova bolečina, ko je umiral, izpolnjujoč besede svojega mojstra, poimenovan z imenom, ki sem ga podedoval in ki zdaj leži kot skala na mojih prsih.
Dve imeni sta se srečali, kot se srečata mesto in stepa. In za trenutek so se glasovi trgovcev in petje svečenikov pomešali s hrzanjem konj in zanosnimi zarotitvami magov. A nobene harmonije ni bilo med arhitekturo mesta in ploskvijo stepe, med abstraktnimi zgradbami duha in čutnostjo divjih ljudstev. Zato so barbari upepelili hiše in meščani z ognjem izžgali steno. In kadarkoli zdaj stegnem roko proti njej, ki je moja srčna ljubezen, zagrebem v pepel. Mrzel severnik veje pod velpo. V obrabljenosti čevljev odseva značaj prehojene poti, rečeno filozofsko, zmucanost eksistence. Zadnje čase se vedrina kar naprej zaletava vame, me bode v oči, draži mojo moralo. Iz jutra v večer, od somraka do zarje, moram zaradi vedrine vedriti. Polno vedro vedrine imam. Čutim usnice, ki bi se rade dotaknile tvojega vratu. Rade bi te nasmejale, ker je med nama preveč praznine. Le zakaj nama prostor nagaja? Težko je govoriti o ljubezni, če še hladilnika pred sabo ne razumem. Kdor je zavedno v času, je zavedno človek. Začel sem delati v neki fabriki. Zgodilo se je spontano. Nekdo je rekel Bon Jovi. Jaz sem rekel preveč diabolično zame. Predin je rekel Wala Vladala. In tako sem se znašel v prostorih, kjer te poskušajo umoriti. Vsak dan, že zelo zgodaj. Sinko, zdaj si naš. Pazi na službo kot na Boga, mi je dejal nekdo, ki redno obiskuje volitve. Vsak glas šteje. Kot na Boga, sem se začudil. Vedno sem mislil, da on pazi name. To je bilo obdobje, ko sem si redno umival hrbet, ramena, gležnje, rit in trebuh. Želel sem biti pošten. Obsedel me je hudič. To se je videlo že, če si samo na kratko pogledal moja umita ramena. Ostati moraš lev, sem si govoril. Ostati moraš lev tudi takrat, ko ti hijene vzamejo plen. Spomnil sem se tete Štefke. Dejala je, da jo je dedek vsak dan pobožal po ritki in ji šepetal svinjarije na uho. Izgubila sem otroštvo, je govorila Štefka. Jaz sem izgubil 5 let v želji, da bi vzljubil Joy Division. In zdaj sem se znašel tukaj, kjer me skušajo umoriti. Prijelo me je scat, odšel sem na stranišče, opravil, si umil roke, ker sem skušal biti pošten. Nato pa zagledal cunjo za brisanje rok. Bila je umazana, kot bi v njej okopal Mengelejev nasmešek. Obrisal sem si roke, ker sem skušal biti pošten in odšel nazaj med morilce. Taksist sem. Prišlo je do tega. Odločil sem se znenada. Vedel sem, kaj me čaka. Drugače sem študent 2. letnika filozofije. Vzel bom dopust in napravil izpite, vsaj za višjo stopnjo. Včasih, dostikrat tudi v stanju globoke pijanosti pišem, precej ambiciozno.
Malo stvari dokončam, objavim še manj. Bolj za šalo objavljam v študentskem časopisu, pod psevdonimom, to me zabava. Vozim zeleni integralov Renault, praviloma po noči. Če sem iskren, zelo strah me je, kadar vozim. Pretirano nevarno pa ni. To je še na pol provinca. Na jugu pa sem in tja zakoljejo kakega taksista, čisto po ameriško. Do sem še ni seglo. Zgodi se, da uživam nočno Ljubljano, tako privlačno je včasih kot meglenim svodom. Še posebno sedaj, ko gre na zimo. Ljudje, ki jih vozim, so v glavnem brez posebnosti, povprečneži. Samo tu pa tam kak izrazit pijanec, morda pretepač, na zunaj ni videti. Zgodi se, da se sprem s kako starejšo damo ali nervoznim intelektualcem zaradi prevelike hitrosti. Sam pri sebi vem, da vozim prehitro, kar nekam uničujoče, samomorilsko. Sicer ne namenoma, a vsaj s trohico upanja na morebitni konec. Najbrž sem se ravno zato odločil, da sploh vozim. Dnevne vožnje me ubijajo, takrat tudi po noči slabo spim. Taksist sem. Danes je 43. dan moje nove službe, pa še vedno nisem nič spremenil. Zven ritmovanja se ne razširi čez svojo masivno oktavo. Tuhtam in se slepim, vedno znova. Držim se nevidne, tenke niti. Težka gmota, ki skuša seči vame, najde pot skozi še tako zanikrno toplino. Kolesnice brez trenja, perpetuiram. Pred dobrim letom sem se vrnil iz vojske. Brez posebnih težav sem zvozil prvi letnik študija. V tem času sem precej pil, zadnje mesece tudi kadim, brez posebnega užitka. Ogromno premišljujem, nizka oblačnost, taksimeter šklopota, vozim nekam proti barju, cestna gladina se lesketa, človek, ki ga vozim, pa mora biti bolan, kar duši se od kašlja. Prvi dnevi, tedni so minili v spokoju. Z znanci in prijatelji sem se potikal naokrog. Mehanizem sveta in stvari me je ravnodušno jemal v svoj krvotok. Potem se je začelo, počasi, a zanesljivo. Nekaj me je vleklo dol, dol. Plačal mi je s še toplim bankovcem in se z grgrajočim glasom poslovil. Račnjaško obzidje, kam hudiča gre ta človek? Nekje daleč še huje, še bolj na samem. Lučka, pobliskavajoča, obrni, drugam, stran, samo stran. Občina Vič-Rudnik, mestni lok, smerni kazalec. Mami me rahel dremež, to je začetna kriza, pozneje bo bolje. Sicer pa vključim radio, seveda. Čez 5 minut bo na vrsti stereorama, poudarjeno ritmična glasba, skoraj celo uro. Obvozil bom center, nerad švigam med kamioni in avtobusi, varno bom pristal. Kje sem že ostal? Ah, ja, tisto drsenje, polzenje. Saj še traja, saj zato se sedaj tako oklepam tega mrzlega krmilnega mehanizma, ki ga upravlja nekdo namesto mene. Vračal sem se v življenje. Spet sem bil prebivalec svojega rodnega mesta. Spoznaval sem nove ljudi, v glavnem sošolce s fakultete, pravega prijatelja samo enega. Z veseljem sem poslušal nekatera predavanja, prebral sem nekaj zanimivih knjig, preslišal nekaj novih plošč, zavedno sem preklel kavarno Union, se navadil pit pivo v Disco Fave. Včasih me je zaneslo na postajo, bolj poredkoma, tam sem se nečesa bal, morda ljudi, ki hodijo tja z enim samim namenom, da bi se pretepali. Zaljubil sem se kmalu, nespretno, in če smo sentimentalni, tragično. Spolnih odnosov nismo imela, kvečjemu kak poljub, prijateljski.
Nekaj me ščemi v očeh, plovem po široki Titovi proti Črnučam. Čutim, da me vzdiguje od lahkote in trdovratnega vzgona. Cesta se počasi prazni, požiram kilometre. Imam občutek, kot da sem sam v avtu, a brez dvoma je nekdo zadaj. Tih človek pač, morda obupanec. A mora biti, moral sem ga pobrati še v centru. Ne, tisti je hitro izstopil, pa še spizdit mi je hotel prasec. Tega sem vzel pri pumpi nasproti stadiona, ni vrag, da ne sedi zadaj. Izvenmestna cesta, topolje ob obeh straneh, na desni je stara proga. Tu je nekoč vozil Kamniča, tedaj, ko je še moja mama učila na tamkajšnji gimnaziji. Rojevala se je zima, spet enkrat civilna, ljubljanska, ostra, snežena, vsaj toliko, da koga pošteno omavžaš. To so bili najtežji meseci. Bil sem obupan, na tleh, povožen, kljubovalo je v meni. Imel sem en sam namen, da čim bolj neopazno izginem. Izkazalo se je, da nimam dovolj poguma. Pomislil sem na izsiljevanje nje, staršev, kakšne institucije, brez pomena. Vrtenje okrog osi, ki se ne prelomi, dokler se ji ne zahoče. Prekleta. Nekdo govori. Kdo? Hvala lepa.